Bo zanimiv, bomo videli, kaj bo. Se pravi, mlado ekipo imamo, spremenjena je kar dost, ostale je 4-5 jedro ekipe ostalo. Zaostalo so pa mladi igralci, tako da se pač morajo dokazati. Tako da obljubom lahko pač hitro igro, da bomo dali vse od sebe, da bomo igrali dobro v obrambi in da bomo šli tekmo po tekmi.